Lepo pozdravljeni v Vijoličnih novicah. Danes je v studiu malo gužva, namreč imamo dva gosta, Markos Tavares in Markos Tavares junior. Kak je s temi imeni? Markos junior, ali kaj ga kličeš ti? Ja, doma mi kličemo Marquinhos. Marquinhos, to pomeni mali Markos. Mali Markos. Marquinhos. Kak pa te kličejo v šoli? Tava. Ja. To pa po fotru. Ja. Kak je na pripravah? Dobro, Neka poškodba lažja? Neka lažja poškodba, ampak to, kar sem lahko treniral, smo dobro delali. Srečo sem, da sem lahko tu prvič na pripravi za člani, da so mi dali šanso, tako da ponedeljek moramo začnem že trenirati. Kak je na pripravah, ko imaš Ateja zraven? Nič, meni je to normalno, ker prvič, ko sem tu, imam Ateja poleg, tako da nimam. Normalno, mi živimo vsak dan skupaj. Nema pa na pripravah, ne? Ne, po mojem je boljše, ker bi dala še na svete poleg pa to. Kak je s temi nasveti? Kak se vidva pogovarjata, ko gre za nogomet, v katerem jeziku? Ja, če smo v Braziliji po slovensko, če pa smo v Sloveniji pa portugalsko. Kaj, da drugim sliši? Ja. Dobro. Samo verjetno, če Ata hoče povedati, kaj bolj natančno je to portugalsko. Ne, slovenščina. Slovenščine? Ja. On včasih, jaz govorim dosti slovensko z njim in ko za meni, ko je res točno, da bom povedal vse, kar si želim, je v portugalsko. Ker par stvari v slovenščino ne moram še oddati vse za njega. In tu na pripravi že dvakrat sem klical na mojo sobo, sem par nasvet sem dal, vse smo se pogovarjali in upam, da gre na pravi pot in čakam, da bo igral in da on bo vesel, ne. Marquinhos je član ekipe, normalno priprave in vse. Kaj pa dela Markos na pripravah? Ja, zdaj dosti stvari delam, dosti sem gledal par tekme v nasprotnih ekipov, ki so tu v Turčijo, Koper, tudi Mura. Nisem gledal točno Mura, ampak smo skupaj z direktorjem imamo vse informacije, vse stvari, pa tudi gledam treningov, se pogovarjam z igralcemi. Oni mladi, ki so prišli prvič tu v Turčijo, dosti na svet, dosti povem, kako se dela, kaj je pomembno ta del pripravi. Če mi delamo dobro, če dajmo vse od sebe zdaj, potem nimamo težave v naprej. In to je pomembno. Igralec, ki dela dobro priprava, potem ima celo leto dobre tekme, ne bo se poškodovali in tak stvari se pogovarja z njim. In kak ti je v tej vlogi na pripravah prvič? Ja, super, sem zelo vesel, 13 let hodim tu v Turčijo in jaz sem zelo vesel, da lahko moje znanja, svoje izkušnje predam soigralcu in mislim, da to je en veliki plus za meni in tudi za ekipo. Ti hodiš 14 let, ker si enkrat nagrado dobil za... Ja, 14 let, ja, enkrat prvi strelec je dobil nagrado za celo družino. Tako da mali ti si tudi drugič tu, ne? Ja. Aha, dobro. Tako da malo lažje ti je, ne? Ja. Nekaj fotografij smo zbrali, čeprav Markos oziroma Marquinhos se ne rad fotografira, je to res? Ja, je res, ja. Ne najrajši. Ne. Zdaj, kot nogometaš in vsi upamo, da boš dober, boš moral to... Ne, zdaj se bolj navadil. Si se bolj navadil. Tava ti njega vse razumeš, ko govori mariborsko? Ne. Včasih, kaj si rekel, ko on vleče na štajerski preveč, ne razume in tudi on ne odpre dovolj usta, da jaz lahko berem tu. Ampak, ja. Bože, ne? Bože. Evo, prva fotografija. Koliko let je to nazaj? To je 11 let. 11 let nazaj. Si bil 11 let mlajši? Ja, seveda.
Le, ja, 11 let. Tudi še kakšna razlika je, ne? Ja, mislim, da ja. Ja. Zdaj imam manj frizure, Aha, dobro. pa manj kile tudi. Ne. No, Lepa, ta je lepa. Poglej, frizura od Marquinhos tu zdaj. Takrat je bilo modje biti na blonce. pobarvali Smo igralci na blond, ja. zraven pokala, To je to, ne. zraven Ateja, to je lepi spomin, ne? Ja, to so najboljši spomini. Tukaj pa Ata in sin v gostilni, to je pri nas, ne vem kak je v Braziliji, ampak pri nas to je navada, ne? Ja. Ja, V Braziliji v Braziliji isto. bolj doma ali tudi se grejo? Ja, se gre tudi v gostilne. Ja. To smo analizo delali na tekme. Analizo Ja. na telefonu. Sem pokazal. Kaj je tako kritičen do tebe, če ni kaj v redu, ali Povej, kak je, pač se mi zdi to i prav, da se naučim čim prej, znači pa mora biti po mojem. poslušaš vse, to smo vprašali mamo, nikoli Včasih si- ne govoriš nazaj, mogoče se s čem ne strinjaš, Ja. ampak poslušaš pa ga vedno. Poslušam, vedno včasih smo malo trmast, ampak na koncu tako vem, da ima prav. Smo pa zvedeli, da si dosti bolj resen od Ateja Ja, in da si bolj organiziran to kot Ata. bi rekel, ja. Je res. Tava. Ja, ne, ker mama, moja žena, je že zahtevala od nula, da on mora biti organiziran, to pa ja. To. Tebe ni mogla spremeniti, Ja. Ata in si na treningu, to verjetno malo kdo od očetov doživi v svojem življenju. Tava, kak To je je- ta občutek? To sem se želel 20 let nazaj že in še vedno se čutim. Ko jaz sem bil dober igralec, je ok, ampak ko vidim sin, da on doseže svoje sanje za mene, več kot vse gole, ki sem dal prej. Ne. In to še tista legendarna tvoja zadnja tekma. Ata in sin sta tudi zaigrala skupaj na uradni tekmi, bi lahko rekel, ne? In verjetno je to spomin za celo življenje. To je stvari, ki nikoli bom pozabil in Okay. V oddaji Vijolične novice iz studia Belek je na vrsti kulinarični kotiček. Kdo od dva dveh je boljši kuhar? Zdaj, če je bilo tekmovanje, da bi vam, ne vem, hitro pripravili. Povejno. neko jed. Ne, a to bo še A, kuhar. to može kuhati. okay, Ja. dobro. Dobro, vse to je zdaj normalno. Logično, ne? ja, zraven. Logično. Ja, ja. Ni tako Ko logično. ni mama doma, vse Ata. jaz delam. Ja. Kuhne. Ja. To si Zdaj se je pa boljše zadnjih časov, moram reči. se poboljša. Je za jesti že. Je za jesti. Veš zakaj? Ker prej, ne, ko sem igral, sem mogel skuhati črni riž, ono, Paziti si mogel bolj prej. zdrava hrana, zdaj vse kuham. Kar se tudi vidi. Ne? Tu je, v Turčiji je, mislim, dobro, jaz sem zadnji, ki to sprašujem, ampak vseeno, dosti je razprave s tem, če že imaš 100 kil. Ja, ne vem, Ne veš. zadnjič nisem imel, upal, da Zadnjič? zadnjič lani. Dobro, bomo rešili, mislim, ko se boš mogel vagati, se boš vagal. ne? Ja, Saj ni seveda. potrebe, ne. Ampak do zdaj jaz pa res malo ločen. Bi ti znal tava narediti feijoado? Feijoada to pa ne. Ne. To je Razloži Če- malo, ker jaz ja. tudi nimam pojma, kakšno je. feijoada je stvari, ki se kuha, ne vem točno, če 6 ali 12 ur se kuha in to daj noter klobase, svinjine, različne stvari. Je podobno kot, kako se reče tu, za mene je podobno kot golaž, Kot golaž, samo na mesto krompir mi damo fižol noter. In to mora imeti
specialno ali posebno Posodo. posodo za kuhati. In to je zelo zahtevno feijoada, zelo zahtevno kulinar ali stvari, ki jaz ne morem. Moja žena je zna, jaz nikoli sem to naredil, ker pretežko za mene. Ti si jedel že feijoado ali ti to ne? Ja. Je ti je Lahko dobro? bi še za zajtrk bilo. Za zajtrk, ko jedo dosti v Braziliji, na dopustu. To je hrana, Zajtrk. ki jo ti pogrešaš, verjetno, ne? Ja, in to se mi jemo z rižem in biftek. To je to, feijoada, riž, biftek in včasih damo pomfrit. In to so hrane, ki oni, ko delajo v Braziliji, vsak dan jejo za kosilo. To, če poješ za zajtrk, lahko greš tudi nazaj spat. Ne? To se povedno, ne. Marquinhos, tvoj favorit je mamina lazanja Ja, ali pa res, ja. pikanja? Pikanja bi prej rekel. Pikanja, ja. Ja. Kdo naredi pikanje doma? Ata. Ata, to pa ja. To pa ne, to To pa pa razloži na malo. žar, na žar. Ne, Ja, ki pa dobiš meso, ker to je nekako, Ja. ni meso ravno tako, ki pač ga mi kupujemo, oziroma to je pikanja en del od krava, ne, Ja. kjer v Braziliji mi na drugačen način narežemo ja, meso. to je, to mislim. In to je to. Tu v Sloveniji mi nimamo tak, ampak mi smo najdli en prijatelj iz Brazilije, ki je v Ljubljana, tam je en mesar je razložil, na kak način se reže v Braziliji, potem on taki reže i pokliče prijatelj, kdo hoče pikanjo, in potem je on meni pošli pikanjo in potem jaz naredim kot Brazilec. A dobro, videla sta kar močna v kulinariki, tako da je res izčrpno. Enkrat bom povedal, ko bom imel Boš? No, super. to, različen način lahko naredi. Pikanja v drugi smer, pikanja tak, pikanja za druge načinbe. Vem. Si kar majster, ne? Na Dobra pikanja, Ateo? Ja, na žaru vedno dobro. Dober, vedno. Dobro, čas je za našo pantomimo, tokrat sta v glavnih vlogah Andraž Žinič in Gregor Sikošek. A zdaj to lahko spustim? Ja, leve noge ima. Donačo. Buco. Vidiš še kaj, kaj je levičar? Karič. To že kažeš, daj, ne, ni. En trener. Še kaj pokaži. Frizuro pokaži. Ja, Ševa. Žele. Nika. Amer. Hvala. In še nagradno vprašanje, tokrat za 2 VPS vstopnici s pogostitvijo za derbi v Ljudskem vrtu 19. februarja proti Olimpiji, proti kateremu nasprotniku je Marcos Tavares prejel direktni rdeči karton. Ta kartonov nisi dosti dobil v karieri, seveda si dal dosti več golov, ampak zdaj, če bi te jaz to vprašal, pa ne smeš povedati, se spomniš, proti komu si Ja, dal? se spomnim točno. Jaz se tudi spomnim. Ti tudi? Ja, In vem, kdo je tam kriv, da lahko karton... Krivec nisi bil ti. Ne. Absolutno. Absolutno. Super. Najboljši igralec tvoj? Nogomet? ja, Ata. Pa potem? Neymar. Vsaka čas. Viš, mama je napisala drugače. Neymar pa Ata. Ne, samo Neymar. Pozabila je na Ateja, ne? To je samo eno, jaz rekel. Ja, Samo, mama že meni ne vidi kot igralec. Odklukano. Kaj pa,
Dosti krat greš Ateove gole? Ja, Dosti krat. takrat, ko je prišel njegov film Ona za gore, on je skozi ven nakazal. Nam je pokazal, kako se je gledal. Tjata kdaj reče, da ko greš proti golu, ni nujno, da komu podaš, ampak da boljše, da daš sam gol. Ja, rekel je, 3-4 dam gol, pa četrto pa peto pa podam. Hvala lepa, oba Tavareša, bila sta super gosta. Mi pa se vidimo zopet v jutrišnji oddaji.